zadnje cajte se kar pogosto zgodi, da me Primož pokliče pa reče, ej, daj prid malo v Idrijo, imam nekaj dobrega zapelati in kaj imaš danes tukaj? Na take stvari bi se po moje lahko navadila, tu je ta nov Touareg, po moje skoraj vsa oprema, res. Zdaj, če povem po pravici, sem jih že prej ene par videl na cesti, pa me niso nekako privlačili, ampak takole, ki ga vidiš pa od blizu, pa dejansko opaziš, koliko enih hudih linij ima ta avto. Touareg so zadej res precej lepo posodobili, ima lepo linijo zadnjih luči. Sekvenčne žmihovce, kar je res pika na i. Električno odpiranje prtlažnih vrat, pa še par drugih posladkov. Sam prtlažnik pa dejansko ni tako majhen, pa ima tudi dvojno dno. Pa kluka se spusti. Na sprednjem delu pa Volkswagen sledi svoji oblikovni filozofiji že od Arteona naprej. Tale velika maska vključuje tudi en velik kup tehnologije. Tukaj je čist blizu, a vidiš? Ena velika kamera, ki v bistvu nadzira promet pred tabo, pa radarski tempomat je skrit v temle znaku, pa en kup takih zanimivih tehnologij, ki v bistvu med vožnjo sploh ne veš, da delujejo, ampak te varujejo. Pa tako, kot sem rekel že prej, šele ko prideš čist blizu, vidiš tudi tele hude linije na haubi, ki so res dobro narejene. Je pa treba poudariti, da je tale Touareg opremljen tudi s paketom Airline, ki pa doda malo več športnih linij in dodatkov. Ja, pa posladko mi tak ni konca, a ne, ima tudi matrične ledžer omete, kar je po moja najljubša stvar pri vseh takih avtih. Ko pa vi pravite, a 27 cul feltne velike ali mehne? Ne, mene bolj zanima, kaj pravite, a so 285 mm gume dosti široke za tak avto, jaz mislim, da je to kar hudo. Sicer pa Touareg ni za manj tehnološko najbolj dovršen Volkswagen in se uvršča med vse konkurente v njegovom razredu. Bistvo se skriva v notranjosti. Kot en uvod v notranjost so v bistvu tele spominski sedeži, ki te pozdravijo ob vstopu in izstopu vozila in se prilagodijo vozniku. Naslednja stvar pa je ta ogromen ekran. To je pa nekaj neverjetno. Jaz moram priznati, da večjih ekrana pač še nisem videl, res ne. Dobro, da ima televizijo, ja, ima v avtu, ne, ni variante. Pa tale centralni ten velik zaslon ni edini zaslon v tem Touaregu, je še tale za števce, kjer pač lahko prilagajaš vse, kar češ, imaš navigacijo, telefon, pa ne to, tako kot pri ostalih avtih. Tukaj so voznikovega sedeža, takoj opaziš, da sta v bistvu te dva ekrana tako precej nevidno združena, pa tudi oba sta obrnena dejansko k vozniku, tako da je vse orientiran za še boljšo vozniško izkušnjo za tega, ki sedi tukaj. Da je ta avto res konkurenčen, se vidi po vseh materialih, ki so bili uporabljeni tukaj notri, do ergonomije, oblike, prestavne ročice, pač vse je popolno, tako kot mora biti za tak razred. Kar se pa tiče vožnje, sta pa tukaj dve stvari, v bistvu tri stvari. Motor, ki je nenormalno tih, koliko močan bomo zdaj malo zvedeli, menjalnik, ki je zelo glajen, pa zračno vzmetenje, ki poskrbi za udobje, da se ta avto pele, ki je ena velika ladja, ampak občutek pa ni tako grozen, dejansko imaš občutek, da ne peleš tako prevelik avto, čeprav to vse ni majhen avto. Če se slučajno sprašujete, kakšen motor je, a je to 2.0 dizel, pač ni 2.0, je 3-litrski šestvaljnik in mislim, da skoraj ni lepšega dizela od tega. Dejansko res ne, tukaj se pa strinjam. Ja, zračno vzmetenje je meni tako res taka impresivna stvar na avtu. Pri tem mi je pa še ekstra všeč, zato ker ima pač tukaj tudi tak krožen stikal, ki dejansko lahko nadzoruje višino avtomobila oziroma se lahko sam igraš po želi, lahko ga čist spustiš, lahko ga pa dvigneš pa zgleda, kada bi vozil traktor. Se pravi, ni odvisno vsem od voznih profilov, ampak lahko sam določeš višino. Tako, individualno. Pa lahko omenim, da ima ta avto tudi 7 voznih profilov, med katerimi lahko zbiraš. Sej, kako se pa sploh odločiš, kjer ga boš imel? Vsak dan en. Kdo? Pri tem avtu se bova sam ponavljala, ampak udobje je tista glavna točka tega avta. Pač tukaj ga jaz vidim. Ni zdaj za nek hud offroad, ker pač ga je škoda. Športna vožnja mu sicer ni tuja, ker glede na to, da se pač podvozje in dejansko vse te elektronske komponente prilagajajo voznim profilom, ampak udobje je tista točka, kjer se mi zdi, da ta avto res blesti. Pri SUV-jih je res tale sedalni položaj nekaj najboljšega. Ne vem pa, če bi se lahko tako hitro navodil, da je ta širina,
pač ta avto je res širok. Pa še ena zanimiva zadeva, ki ima tale Touareg, pa štirikolesno krmiljenje. To pomeni, da tudi zadnji par koles v bistvu za par stopinj zavija, pri nižjih hitrostih v nasprotno smer, pri višjih hitrostih pa v enako smer, kot kar preden par. In to v bistvu lahko skrajša ali pa podaljša medosno razdaljo in pripomore v bistvu še k večjemu udobju in pa praktičnosti. Na zadnji klopi se mi zdi prostora več kot dovolj. Spred ima Primož nastavljen na svoj vozni položaj in jaz imam tukaj za kolena toliko prostora, da bi si lahko še šotor postavil. Pa tudi tale panoramska streha tukaj doda k občutku prostornosti, ker je prostor potem bolj svetu. Takole, no, to je to, eno kratko druženje z novim Touaregom, ampak jaz mislim, da vsaka minuta, ki se je preživela z njim, je bilo pač wow, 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 wow. Zanimive izkušnje, se pravi, tudi vozniške, pa nasplošno vse. Hvala ABC Auto Center, oni imajo pač res velika zaloha teh Volkswagenovih avtov Novih Goric. Med drugim tudi tega. To je pa to, upava, da vam je bila všeč ta kratka predstavitev. Mi se vidimo v naslednjem vlogu, če niste subscribe ali pa... Dejte. Čim prej. Čau.